Das Mietige. Evo das Mietige. Bešplatna ti skriva konkubine sam za to da se može. I treba uprašati se kaj znam njih. Ne morajo misel na nič druzga in dost mi je tega. Razumeš dost? Da mi možda tako jutro ohladijo na 15 stopin. In hočem pride kot tank. In se vrnit kot Afrodita. Ker prosti ver sam po sebi pelje misel v drugo smer, kot jo pole nekaj tečem glasba doda. Tukaj se mi zdi, parkrat je to zelo fajn rata, to se mi zdi neka nova informacija v pesmi. Je pa to zelo hud problem, prosti vers, je pa seveda pesnik, ki nam spiše prosto vers, ki je lažje prevajati. Jaz moram priznati, da sem se težko spopadala s skladbami. Težko, res. Na momente sem čisto obupala. Včasih sem prišla na vas in rekla, jaz to ne znam, jaz tega sploh ne razumem. Jaz to čist drugače čutim, kako ne zdaj to sploh, kam to pelje? Jani je pa tako siguren v vse, kar je v glasbu in je dal en tak, res se mi zdi eno pravi ton te predstave. Se mi zdi pa, da je pestra ravno zaradi tega, ker sta dva različna skladatelja, ne dobro, imamo še Franceta z enim songom, ampak da je ena taka simbioza nastala med Janjevimi razblitvami in Lundrovimi. Zaklali so 50 piščancev in dva prašička. Na petli so belega kruha, iz vreče moke. Pivalini so čvarnice in veliko trobenta. Pomembna tema. So obdobja, ko nekako je tega manj, recimo 60-ta, 70-ta leta se mi zdi, da je bilo nekako z ljubeznim oziroma z erotiko malo slabše. To je ena od ključnih človekovih tem sploh, ne, in za poezijo še posebej značilna. Ne vem, ali je to moja posebnost, ampak jaz sem nekako opazila, da čeprav sem pričakovala, da bi to morala biti vodilna tema, glavna tema, dominantna tema, se je izkazalo, da temu ni tako, ne? Da ženske zanima tudi njihov socialni status, da moderne pesnice pogosto tematizirajo samo dejstvo pisanja in kaj pomeni za njih ustvarjanje, kako se počutijo v jeziku, ali sploh imajo svoj jezik oziroma ali si lahko ustvarijo jezik, ki bo avtorska pisava, ki bo ženska pisava in to so zelo problematične kategorije, ki so nekaj časa strašile po literarni teoriji, ne, ta ženska pisava. Morda erotika je pomembna tema, tisto, kar me pa zelo presenetilo, je pa, da je tako malo srečnega materinstva. To je pa nekaj, ne, kar bi si verjetno družba želela, pa tudi moški želeli, ne, da bi bila srečna mama. Ne. Mame so pa v glavnem precej nesrečne. Ne. Skratka, veste, erotika tudi kot neko partnersko razmerje, ki je vse bolj problematično v tem, da
se sicer ne, človekova identiteta na nek način drobi, da nič več ni trdnega, da se na nič več ni mogoče opreti, da so ključne vrednote humanizma postavljene vse pod vprašanje. Mislim, to se kaže seveda tudi pri pesnicah in to se kaže tudi v njihovi intimi in tudi v odnosih nasploh. Prvenstveno namenjena tihemu branju, ne pa nastopanju. To imaš prav. Tukaj je hudo zagada. Jaz potrdim, da so stvari delane za določen medij. Za televizijo narediš nekaj drugega, kot za radio, za knjigo, spet nekaj drugega. Če knjiga namenjena branju in timi, je seveda drug. Zdaj, mi smo pa naredili z tega neko javno intimo. In tukaj se mi zdi, no, da nekaj, če pa moraš to narediti, da spet lahko greš v intimo. Da to je pač ta dialektika umetnosti, ne, da vedno mora nekaj javno rata, da je pa lahko intimno in potem iz intime spet javno rata. Pač, in to se mi zdi, no, da smo v tej predstavi preprosto hoteli to afirmacijo. Namenoma.